Torej, Miha, tako po zaključku klubske sezone, na začetku poletja, v bistvu dve najpomembnejši tekmi v kvalifikacijah. Kako je priti na ta zbor? Z velikim veseljem, z veliko motivacije in komaj čakamo, da se na te dve tekme in mislim, da je ogromne pozitivne energije in smo, dajmo reči, imamo velika pričakovanja tudi mi igralci. Tokrat nekaj več treningov, morda kot pred nekem delu sezone, pred reprezentančno tekmo, ampak sedaj, kako, s kakšnimi mislimi, kako na Finsko? Ja, imamo nekaj več, kot ste rekli, nekaj več treningov lahko delamo, to je sigurno velik plus in gremo z istimi mislimi, kot smo začeli te kvalifikacije. Probati iti vsako tekmo na zmago, ne glede na to, če je doma ali gosteh in zavedamo se, da bo na Finskem zelo nas čaka zelo težka naloga, ampak se zavedamo svojih kvalitet in dajmo reči, imamo to dobro atmosfero, da prenesemo tudi na igrišče, kot smo to naredili v marca. Tokrat z vami ne bo kapetena Jana Oblaka. Kako bo to vplivalo na obrambo oziroma na celotno slovensko reprezentanco? Dobro, vsi vemo, kaj pomeni Jan za to reprezentanco in tako v slačilnici kot na igrišču, ampak mislim, da imamo v ostalih vratarjih dovolj kvalitete in tudi z vidom dovolj izkušen, da to ne bo problem in verjamem, da bojo bilo kdo bo, da bo to nalogo opravil zelo dobro. Tekmi s Finsko in Dansko se podajate z prvega mesta v skupini, zanetili ste tudi neke vrste euforijo, zametke euforije v Sloveniji, kaj te za Dansko so praktično že pošle. Kaj vam to pomeni? To je super, to je lepo videti, da se vrača publika na stadion, da je tašna, kot ste rekli, euforija in to nam daje dodaten zagon, da res damo vse od sebe in pripeljamo nekaj zadovoljstva tudi do teh navijačev. Že dolgo časa nismo bili na nekem tekmovanju, tega se zavedamo in to je sigurno en velik plus za nas, ta podpora. Morda še za konec, s kakšnim izkupičkom bi bili zadovoljni po teh dveh tekmah? Ma ne bi govoril o tem, jaz pravim, smo tekmovalci, tako da jaz bi bil zelo zadovoljen, če zmagamo obe tekme, ampak sigurno bo to težko, se zavedamo, ampak dajmo stremeti k temu.